Nataša Golob biva v podeželski hišici že dobri 2 leti. Moje življenje se je začelo v Mariboru, kjer sem se rodila. Potem me je hitro po 20. me je pot zanesla v tujino in sem živela dobrih 10 let, skoraj 15 v Amsterdamu na Nizozemskem. Kariera me je nekako vodila skozi pot tudi marketinga, pa počasi v turizem, kulturno dediščino in nekako se je pojavila želja, da bi se vrnila nazaj v domače kraje. In svoj dom je našla izven mesta, na vrhu Ptuja, v več kot 200 let stari hiški, ki jo krasi slamnata streha. V njej biva, v poletnih mesecih pa jo tudi oddaja turistom. Ko se premaknemo v notranjost, vidimo, da je ohranjeno tudi več kot 200 let staro pohištvo. Pohištvo, slike, podij, v bistvu vse, kaj po ta-velkem bom rekla, je vse original in tako, kot je bilo, zdaj že več kot 100 leti. Tile mucki niso tako stari, ne? Ne, mucki so pa bolj sodobni. En je Nizozemec, ena je Ljubljančanka, en je pa lokalni priklatenec, pritepenec, kaj bi rekli. Ja, naša sogovornica ne samo, da rada živi v sožitju z naravo, temveč v to spadajo tudi živali, ki jih obožuje. Kako pa hiška, ki stoji že več kot 200 let, sploh izgleda? Spodnji del, bom rekla pritlični del hiše, v bistvu precej oziroma skoraj v celoti ohranjen, tako kot je bil nekoč. Mansardni del zgoraj je pa novejši, kjer se tudi nahaja spalnica, kopalnica, dnevna soba in še en mali studio, knjižnica. Popelje nas tudi pod streho hiše, kjer lahko opazimo, da slama na strehi ni za okras, ampak da kar služi svojemu namenu in to odlično. Ja, izolacija je dobra, kar se predvsem čuti tudi poleti. Ker pod slamnato streho je vseeno čisto drugačen občutek kot pa pod ciglom, no. Tako da v hiši v bistvu nikoli ni vročine, no. Zaupa nam, da je hiško obiskalo že več tujih turistov iz kar 14 držav. Ja, v bistvu kar sami nekako se mi zdi, da začutijo zgodbo in zgodovino. Jaz si malo predstavim, seveda povem okvirno, kam so prišli in kakšna je zgodba, potem pa jih se sami tudi prepustijo, da nekako v naslednjih dneh odkrivajo in hišo in okolico in še kaj vprašajo in pogledajo in moram reči, da so zelo navdušeni in zelo radi tudi ostanejo tu nekako na posestvu in uživajo v tem miru in hkrati v bližini mesta in v družbi živali, seveda. In kakšna je zgodovina hiše Hermstein? Hiša je stara več kot 200 let in v njej je v bistvu ves čas živela družina Murko oziroma Zajko, kar precej imamo v hiši tudi informacij, ker je teta, ki je tu se rodila in je trenutno stara 95 let, je pred enimi 20 leti že napisala zgodbo in vse spomine, kaj ve o hiši, kaj ve o družini. In tudi to pohištvo je zgodba o njem, da je tu živela vedno družina viničarjev in pri tem pohištvu je zgodba tak, da je to pohištvo izdelal mizar grofa Herbersteina kot nekako za nagrado za pridno delo. V hiški lahko turist dobi tudi pravi Hermsteinov špricer. Nataša pa jim ponudi tudi bogato znanje v zgodovini in postreže z zanimivimi informacijami.